pravi prijatelj. Spoštovani pravi prijatelji, ponosni smo, da skupaj preštevamo že 107 let. Nadvse cenimo tradicijo in zapuščino naših ustanoviteljev in tistih, ki so zasadili seme Avtomoto zveze Slovenije. Ko pride klic, mi vstanemo in gremo. Že od nekdaj. Brez vprašanj, brez pomislekov, brez dvoma. Takšni smo, pravi prijatelji. Čeprav različni, složno hitimo skupnim ciljem naproti. Skupno rastjo, povezanostjo in zavzetostjo stopamo strumno naprej. Zapeljite se z nami na kratek izlet in se prepustite časovnemu stroju leta 2016. AMZS, pravi prijatelj. Družino pravih prijateljev sestavlja 78 društev, klubov in 24 poslovnih enot AMZS po vsej Sloveniji. Svojo mrežo z željo, da bi bili članom vedno pri roki, želimo širiti tudi v prihodnje. Vozila so naša strast. Varnost je naše poslanstvo. Varna mobilnost je naš cilj. Svoje poslanstvo v sodelovanju z društvi širimo med ljudi. Organizirali smo več kot 30 družinskih ur s poučno, zanimivo in zapomljivo vsebino. Ob prvem šolskem dnevu smo organizirali preventivno akcijo še 365 dni. Srednješolce smo z znanim komikom Pižamo pritegnili k akciji o varni vožnji in prometni varnosti z imenom Cesta ni komedija. Mnogo pozornosti smo poželi na festivalu za tretje življenjsko obdobje. Družinam smo se predstavili na čarobnem dnevu ter postali najrastoljavec 11. otroškega bazarja, največjega družinskega dogodka v Sloveniji. Veseli smo, da vse več pobud za širjenje članskih storitev prihaja prav od društev. Intenzivno izvajate projekte iz razpisa in AMZS predstavljate najrazličnejšim ciljnim skupinam. Hvala, da z akcijo Ostani viden skupaj opozarjamo na pomen uporabe odsevnih teles med najranljivejšimi udeleženci v prometu. Pravilnik o prometni signalizaciji in prometni opremi na cestah smo izdali v brošuri in tudi na 6 plakatih. Pridobili smo novo 3-letno akreditacijo za naše vozilo in opremo za video snemanje cest ter zajem podatkov o prometno-varnostnih in ostalih parametrih cest ter obcestja po procedurah programa EuroRAP, v katerem aktivno sodelujemo že 9. leto. Na pomen varne mobilnosti opozarjamo na različnih novinarskih srečanjih ter s prisotnostjo pri drugih aktivnostih v zvezi s prometno varnostjo. Da smo glasnik varnosti ter zaveznik voznikov, sporočamo članom tudi preko Motorevije, ki letos praznuje 60. leto izhajanja. Izjemne vsebine in nepogrešljivi mednarodni testi pneumatik, otroških sedežev in ostale aktualne vsebine so razlog več, da je uredništvo Motorevije aktivno tudi v mednarodnem okolju. Letos pa praznujejo tudi nekatera društva. Iskrene čestitke za zavidljive okrogle obletnice. Vse dobro, v duhu pravega prijatelja, vam vzklikamo člani in sodelavci. Leto 2016 pa ni le leto jubilejev, je leto presežkov tudi na področju motošporta. Motokrosisti so poskrbeli za atrakcijo še pred začetkom sezone v centru Supernova. Vso sezono nas je razveseljeval na koncu svetovni prvak v prestižnem razredu MXGP, Tim Geiser. Razlog za nepozaben sprejem prvaka na dvorcu Štatenberg, ki je postal tudi športnik leta 2016. V tej priložnosti bi se pa tudi rad zahvalil AMZS-ju za res dolgoletno podporo. Brez njih ne bi bil danes tukaj sem tudi in res velike zahvale gre vsem zaposlenim. Hvala vam še enkrat in upam, da bomo prihodnje tudi tako dobro sodelovali. Veselili smo se uspeha tudi drugih motošportnikov. Motociklista Marka Jermana, reprezentance trial, letos prvič tudi ženske, najboljšega slovenskega spidvojista Mateja Žagarja ter drugih, ki skrbijo, da se za prihodnost motošporta ni bati. Lepo je tekmovati, še lepše premagovati fante. Sem Manca Katrašnik, sem članica AMZS. Kaj pa vi? Članite se, tudi vi. AMZS, pravi prijatelj. AMZS Šport se je na povabilo Olimpijskega komiteja Slovenije predstavil tudi na Olimpijskem festivalu v Ljubljani. Podprli smo produkcijo novega mladinskega filma Nika, ki je na platna kinematografov prišel jeseni. Kaj se dogaja s tabo, Nika? Kaj ti roji po glavi? Vozila bom. AMZS, pravi prijatelj.
Tudi na kolesarje nismo pozabili. Letos smo organizirali že 20. AMZS izbirno tekmovanje za mlade kolesarje FIA ETEC in se udeležili velikega finala. Pomoč na cesti ostaja naša pomembna dejavnost. Za njo smo pridobili tudi nagrado Best Buy in sicer za najboljše razmerje med ceno in kakovostjo. Odslej pa bomo pomoč na cesti v mestu Ljubljana izvajali tudi z električnim kolesom in tako še hitreje prišli na pomoč. Na svoji poti smo ustvarjalni, sledimo trendom in skrbno negujemo mednarodne odnose. Vrata na široko odpiramo različnim domačim in tujim gostom. Svoje delo uspešno predstavljamo doma, v mednarodnem okolju, kjer v okviru FIA in FIM aktivno sodelujemo v različnih ekspertnih skupinah in si izmenjujemo primere dobrih praks na vseh nivojih našega sodelovanja. Skupaj z vami smo pripravili petletno strategijo in se srečevali na posvetih. Veseli smo, kadar nam prisluhnete, hvaležni, ko nam pomagate. Skupaj predani enotnim ciljem se vozimo svetli prihodnosti naproti. Smo pravi prijatelj prav vsem, zato svoj nastop prilagajamo različnim ciljnim skupinam. S ciljem, da pridobivamo nove člane, obstoječe pa prepričamo, da se članstvo zares splača, razvijamo nove produkte in inovativne načine tržnega komuniciranja. Sledimo trendom in slišimo potrebe naših uporabnikov, zato smo prenovili spletno stran in posodobili mobilno aplikacijo AMZS, s katero ažurno, jasno, točno in dostopno odgovarjamo na vprašanje, kaj se dogaja na moji poti. Članom AMZS aplikacija omogoča še pregled ugodnosti članstva in poenostavljen sistem klica v primeru prometne nesreče ali okvare vozila. Aplikacija je na voljo tako za naprave z operacijskim sistemom iOS kot Android. Uporabniki pa si jo najenostavneje prenesejo s poslano ključno besedo AMZS na 3131. Za člane AMZS smo pripravili nekaj odmevnih akcij, ki so vse po vrsti presegle pričakovanja. Zlasti ponosni smo na poletno akcijo Za poti brez skrbi, ki je zagotovo pripomogla, da smo že presegli 73 tisoč članov. Sem Tim Gajser, član AMZS. Kaj pa vi? Za poti brez skrbi. Pridite v AMZS po 10 evrov. Članite se zdaj, ker član prihrani vsak dan. AMZS, pravi prijatelj. V drugi polovici leta smo revitalizirali članske kategorije, prenovili stalne članske ugodnosti in prvi med evropskimi avtomotoklubi lansirali članstvo po meri. Obudili smo akcijo Član pridobi člana ter s članstvom Start za mlade utrli pot članstvo tudi v AMZS šoli vožnje ter AMZS centru varne vožnje, kjer so vozniki začetniki pomembni obiskovalci. Neko dolgočasno predavanje. Potrata časa in denarja. Po moje je to čist brez veze. Ma, to je samo en dan, ki bi ga naraš še preskočil lajfi. Še en izpit po vozniškem. Imam dosti drugih pametnejših stvari za početi. Fun. Svoje aktivnosti uspešno osredotočamo na pridobivanje novih in ohranjanje obstoječih članov, saj njihovo število vztrajno raste. S člani aktivno komuniciramo preko elektronskih sporočil, motorevije, družbenih omrežij ter ostalih komunikacijskih kanalov.
Prenovili smo tudi AMZS informativne zloženke. Tradicionalno smo za ženske organizirali avtomobilski spa ter zabeležili rekordno število obiskovalcev na dnevu odprtih vrat 2016. Za nami je leto polno aktivnosti, ki so pozitivno vplivali na stališča javnosti in članov o AMZS. Z različnimi načini merjenja učinkovitosti sproti ugotavljamo uspešnost komuniciranja, akcij in delovanja nasploh. Kljub jasnim ciljem se zavedamo, da pot ni in ne bo vedno lahka. Zato je še toliko bolj pomembno, da imamo na krovu predane, zanesljive, empatične, vizionarske in modre krmarje, ki si upajo pluti tudi blizu čeri. Veseli smo, kadar nam prisluhnete, hvaležni, ko nam pomagate. Hvala, ker skupaj stopamo ponosno naprej in navzgor.